Fantom iz opere je bil zaljubljen v mlado in lepo pevko, operno pevko Kristin. In ker je ta kljub temu dala svoje srce nekomu drugemu, je fantomu v bupu zagrozil, da bo, če ne bo njegova, požgal celo opero. In tako smo vam tudi Nace in Regina, ki se vam zahvaljujem za res prekrasen nastop nocoj, in pa Patrik in jaz, poskušali nocoj pričarati en majčken delček tega fantomovsko-dramatičnega vzdušja. In maska je padla. Fantom je naravnost očaril. Ja. Wow. Tudi današnje maškarade je konec, jaz mislim, kaj ne? Ampak ne še čisto. Čaka nas še zaključni ples. Orkester, muzika. Kličem zdaj moje goste, na garderobe in mize bodo proste. Tu je Nace! Regina! Yes! In tu je Patrik, da šišne dirige. Vse posodna glas pa zdaj odni, in vsako naj po svoje se vrti. Presišče naj v hipu završi, za plesim glas bo tu skrbimo mi. Zgodba za ta dobro se konča, veselja se ne da, ne zdi se, da je vse bilo zares, v našem bo, ma bilo zares.